Dobrodošli v novem videu. Včeraj je bil spet dosti zanimiv dan v marketu. Dobili smo ful novih podatkov, kar se tiče jobsov, in Jerome Powell je spet govoril pred kongresom, tako da danes bomo v bistvu naredili en quick recap vse, kaj se je zgodilo. Se pravi, prva stvar, tudi najpomembnejša, včeraj smo dobili JOLTS report, se pravi Job Openings and Labor Turnover, ki nam v bistvu pove, koliko odprtih služb je v zuniji. No, in JOLTS report je prišel na 10,8 milijonov služb v primerjavi z 10,6 expected. Se pravi, je bil malo bolj hot kakor expectationsi, ampak v bistvu boljši report kakor na zadnje, ki je bil na 11,2 milijona. Rekel, da te podatki so bili za januar, se pravi, niso bili spet full aktualni, dosti podatki za nazaj, in v bistvu vemo tudi, da januar je bil dosti outlier, kar se tiče teh podatkov. Tudi jobs report je prišel na 517,000 novih jobsov, kar je bilo ful več, kot so pričakovali analisti. No, se pravi, prosta dela so padla, ampak v bistvu je tudi ta report potrdil, koliko hot je še vedno labor market, zato ker je še vedno ful več prostih del v primerjavi z nezaposlenimi ljudmi. Se pravi, zdaj trenutno je ta količnik za prosta dela na enega nezaposlenega 1,9. Federal Reserve bi to številko razpravil čim bolj proti 1, se pravi, da bo eno prosto delo na enega zaposlenega. Kakor sem pa rekel, da trenutno je na 1,9, in ta gap v bistvu vmes, se pravi ta spread, koliko več jobsov je v primerjavi z nezaposlenim folkom, je pa na 5,3 milijona. Se pravi, kakor sem rekel, ta report je bil sicer za januarja, se pravi v bistvu že malo pozno v bistvu, ampak dobili smo pa tudi v bistvu revision za december iz 11 milijonov na 11,2 milijona. Se pravi, povedal nam je JOLTS report, da čeprav se mogoče labor market malo hlaja, je v bistvu še vedno full bolj tight, kakor bi si recimo to želel Federal Reserve, ali pa kakor je bil recimo 3 leta nazaj pred covidom. Recimo takrat je bil ta količnik 1,2 prostih del na enega nezaposlenega. Zdaj, če povem v bistvu še enkrat, zakaj to ni dobro, da je toliko veliko prostih del, čeprav se v bistvu v normalnih pogojih je to dobro tudi za ekonomijo, I guess je to dobro za ljudi, ampak zakaj to ni dobro, je za inflacijo, zato ker več, ko je prostih del, v bistvu več ima folk izbire pri tem, kam bo šel v službo, težji podjetja zaposlijo folk in pol v bistvu rabijo tekmovati s plačami, kar pa pol prinese do wage price spirala, se pravi, da se v bistvu plače povečajo več kot inflacija, in to bolj posledično v bistvu poveča tudi inflacijo. No, Jay pa je tudi pol včeraj, ko je govoril pred Houseom, je v bistvu rekel, da JOLTS report bo v bistvu eden izmed teh kritičnih reportov, ki jih bojo gledali za naslednji meeting. Se pravi, ko je to rekel, v bistvu še ni vedel podatkov, kakšni so prišli. No, v tem reportu smo dobili tudi podatke za hiring, se pravi, zaposlenih je bilo na novo 6,37 milijonov ljudi, kar je najvišja cifra od avgusta, kar isto v bistvu pove, koliko je še vedno hot job market. No, smo pa dobili tudi podatke za quitse, ki je pa bilo na 3,88 milijona, se pravi, koliko ljudi je dal odpoved. To pa je v bistvu najmanjša številka od maja, oziroma od maja 2021, se pravi, to pa je v bistvu dobra novica, zato ker v bistvu več folka, ki daje odpoved, se pravi, da sami dajo odpoved, da niso odpuščeni, v bistvu to pomeni, da je lažje dobiti drugo službo, Ponavadi folk, ki da odpoved, to zato naredi, ker ima verjetno eno boljšo službo že pripravljeno, ali pa vsaj misel, da bo lahko dobil boljšo službo. Se pravi, I guess je to dobro, kar se tiče inflacije, da je folk, da se malo bolj bojijo za svoje službe. No, tudi layoffsi so se v bistvu povečali za 241,000 oziroma za 16%.
kar je isto ful več, kakor zdaj že dolg časa. Tako da v bistvu še ena stvar, ki nam pove v bistvu, da se mogoče malo ohlaja job market, ampak, kakor sem rekel, še vedno je full hot. No, poleg JOLTS reporta je včeraj prišel tudi ADP National Employment Report. Ta report tracka v bistvu, se pravi, level of non-farm payrolls v privatnem sektorju v ZDA. To je podoben kot ta report, ki ga bomo dobili v petek, se pravi non-farm payroll report, ki je dosti bolj pomemben, sicer v bistvu tracka sam pač koliko novih del je bilo ustvarjenih v tem mesecu, se pravi tale report je bil za februar. No, in non-farm payroll se je povečal za 242,000 proti 205 expected, se pravi več novih del je bilo ustvarjenih kakor expected in tudi veliko več kakor januarja. Januarja je bilo recimo ta številka 119,000 in to je v bistvu tudi revised cifra, se pravi včeraj je bil tudi januar revised na gor. Se pravi, ta report je isto prišel slabši kakor expected, če nam data v bistvu malo zdaj guide, kaj lahko pričakujemo za petek, v bistvu ni preveč dober, ampak v bistvu ne vem, koliko sta spet povezana te dva reporta, ker recimo januarja je bil ADP report na 119,000, kakor sem rekel prej, recimo non-farm payrolls so bili pa tako 3-krat večji. No ja, v tem reportu smo dobili tudi podatke za wage growth, ki je bil 7,2% year over year, to je sicer down 0,1% od prejšnjega meseca, ampak je ta cifra še vedno dosti visoka. Se pravi, te podatki so bili za ljudi, ki so ostali pri isti službi, za ljudi, ki so pa zamenjali službo, je bil pa wage growth 14,3% v primerjavi 14,9% januarja. Se pravi, ADP report nam je isto povedal, da je še vedno zelo velik hiringa v ekonomiji, da je job market še vedno full strong, kar je, kot sem rekel prej, dobro za ekonomijo, dobro za ljudi, dobro za workerje, ampak v bistvu ta wage growth številka je še vedno full visoka, kar pa je slabo za inflacijo. No in kot sem rekel prej, ta report je pač podoben, kot ga bomo dobili v petek in v bistvu je bil nek tak uvod za non-farm payroll report, ki ga dobimo jutri, se pravi jutri v petek. In ja, pač je pa ta report jutri dosti bolj pomemben, dosti več ljudi ga bo gledal. In če gremo malo čez expectations, jutri je expected 225,000, se pravi novih payrollov, dodanih novih služb. In pa unemployment rate še vedno na 3,4%, se pravi isto kakor prejšnji mesec, in pa dobimo podatke jutri tudi za wage growth, ki je expected na 4,8% v primerjavi 4,4% prejšnji mesec. No, dobili smo pa tudi lihkar jobless claims, preden sem začel snemati ta video, in v bistvu malo dobrih novic, se pravi jobless claims za ta teden so prišli na 211,000, se pravi to je koliko novih jobless claimsov je bilo ta teden. No in v bistvu prvič zdaj po 8 reportih, da ta report ni mislil expectationsov, pa da ni bil pod 200,000, se pravi expectations za ta report je bil 195,000, prišli so pa na 211,000, se pravi kar dober beat. Tako da mogoče se job market malo zdaj začel ohlajati, kar je dobra novica za inflacijo. Spet nočem, da zveni kakor da jaz hočem, da je več folka unemployed, ampak tukaj govorim samo iz vidika inflacije, kaj bo pač najboljše, ne. No, je pa včeraj govoril tudi spet J-Pow pred kongresom, bolj natančno pred House of Representatives, in bilo je, tako kot sem včeraj rekel, dosti podoben kakor v torek, tako da bom čisto na hitro povedal spet, kaj je rekel. Pač basically je govoril iste stvari, no, poglejte si včerajšnji video, če vas bolj zanima, kaj je rekel v torek, ampak v bistvu, kar je zdaj še dodal, je rekel, da se še niso odločili
za zdaj naslednji meeting v marcu, koliko bojo zvišali obrestne mere, in da pač se tudi ne bojo, dokler ne dobijo teh podatkov še pred meetingom. Se pravi, meeting je 22. marca, čez malo manj kot 2 tedna, do takrat dobimo še jutri jobs report, pa naslednji teden CPI pa PPI, se pravi, naslednji teden bo ful pomemben v bistvu pa za to odločitev in kakor je rekel J-Pav, da se bojo v bistvu po teh reportih odločili za njihovo odločitev za zvišanje obrestnih mer. Jaz sem mnenja, da bo to 0,25%, če ne dobimo ful slabih reportov. Rekel je pač, da bo ful pomemben ta jobs report, ki ga bomo dobili jutri, in isto JOLTS-i, se pravi JOLTS-i, ki smo jih dobili včeraj, sam J-Pav v bistvu še ni vedel, rekel je, da še ni vedel podatkov, kakšni so, ki je govoril. Čeprav v bistvu ne vem čisto točno, zakaj prav, da so mu toliko pomembni te JOLTS-i, zato ker so bili v bistvu za januar, mi pa vemo, da pač vsi podatki iz januarja so bili dosti hot, ker je kao januar full season bili adjusted bil. Tako da se mi zdi, da bo mogoče bolj pomemben jobs report jutri, pa tudi ne spet toliko jobs report jutri, ker najverjetneje wage price spirala ne bomo videli, se pravi, ne bo wage growth višji kakor inflacija in se mi zdi, da če tega ne vidimo, da pač ne bo spet ful pomembno, razen če ne dodamo spet ful več jobsov kakor expected, ne vem, če bomo dodali 300,000 jobsov, pol bo market definitivno sell-offu. Ampak drugače mi pa zdi, da je bolj pomemben v bistvu za naslednji teden CPI pa PPI. No, rekel je pa tudi še J-Pav, da ne pričakuje, da bo to odprtje Kitajske preveč vplivalo na inflacijo, kar je dosti v nasprotju z tem, kar pravijo nekateri ekonomisti, ampak jaz se tukaj dosti strinjam z njim. Ja, to je bilo v bistvu to, no, malo recap, kaj se je včeraj zgodilo. Kakor sem rekel, jutri bo spet ful pomemben dan za market, te jobs reporti in pa pač naslednji teden isto. Tako da spremljite kanala, ne, če bomo vse to coveril. To je bilo to za ta video. Hvala, ker ste gledali, pa se ga v naslednjem.